Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate že četrti dan mladinskega glasbenega tabora tukaj v Markovcih. Šesti mladinski glasbeni tabor in že četrti dan je za nami in v spovednici danes sta... Zala Stolec in Eva Kokot. Zala Stolec in Eva Kokot, sošolki? Ja. Ja, sošolki ste se skupaj prijavili na tabor in to sploh ne prvič. Povej, Eva, zakaj si se znova odločila, da prideš na tabor? Na taboru je super. Vodimo, imamo koncert, se zabavamo, se igramo razne igre, se tuširamo, jemo odlične obroke. Kaj smo na primer danes jedli, Zala? Danes smo jedli smoke z marmelado. Bilo je zelo dobro. In kaj še za posladek? Za posladek pa smo jedli kompot. Kompot, tako se vela vsak dan nekaj zdravega še. Eva, naučili smo se že veliko pesmi, imaš katero najljubšo? Vse so mi lepe. Vse, no to je lepo slišati od otrok, vse pesmi so lepe. Jutri pripravljamo torej koncert, oziroma če to gledate jutri, bo že to danes, sobota, ne? Smo že v polni pripravljeni se za koncert, danes smo imeli že malo generalko, ne? Z našimi inštrumentalisti, tudi tukaj imamo eno inštrumentalistko, ki špila kaj? Flauto. Flauto bo zaigrala pri kateri pesmi? Pri... Aleluja. Tako, pri psalmu Aleluja bo zaigrala Zala. Eva, ti pa na koncertu ne boš nič igrala, samo pela, drugače igraš kakšen instrument? Igram harmoniko. Koliko let pa že? 4. 4 leta že igraš harmoniko. Nameravaš svojo karierno pot ponesti v kakšne ansambelske, narodno-zabavne vode? Ne. Ne. Boš igrala samo tako bolj profesionalno pa tako. Ja. Ja. Povejta še našim gledalcem, zakaj morajo priti jutri na koncert? Ker imamo super pesmi, smo se dobro naučili vse. Pa imamo tudi presenečenje. Imamo presenečenje za vas. In Zala, zakaj bi ti povabila naše gledalce na koncert? Zato, ker smo mi taborniki zelo dobri pevci, igralci na inštrumente, veliko presenečenje bo. Pač, pridite pogledat naš koncert. Pridite pogledat naš koncert, sedaj pa si pogledajte še ostale posnetke četrtega dne na taboru in uživajte. Danes sta z mano. Maja Gošnjak. In? Saša Bratoša. No pa mi povej tako, kako sta kaj? V redu. Pa ti? Super. Zakaj pa sta se vidvi sploh odločile, da boste prišla na tabor? Ker...
Imam rada glasbo. Pa ti? Ker rada pojem. Super, pa imata najljubšo pesem? Ja. Katera pa je? Aleluja. Pa ti? Če v srcu mi ljubezni. Igra katera od vaju kakšen inštrument? Ja. Kaj pa igraš? Klavir. Ti igraš kaj? Ne. Pa bi si želela igrati kaj? Ja. Kaj pa? Klavir. Kaj vama je najljubši del dneva? Pa tebi? Ko imamo pevske boje. Kaj pa ste se novega naučile ta teden? Veliko novih pesmi. Se vama je do zdaj ta tabor dopadel? Ja. Kaj pa tebi? Ja. Pa ste se odločile, da boste prišli še drugo leto? Ja. Pa ti? Ja. Zakaj pa? Zato, ker so mi na taboru vedno všeč pesmice, ki jih pojemo. Super, pa ti? Isto. Še boste koga pozdravile? Domov mamico, a tijo pa sestrico. Koga pa ti? A tijo mamico pa sestrico. Hvala Saša in Maja za intervju in upam, da boste še naprej uživali na taboru. Spovednici sta se mi pridružila tudi dva fanta danes in to sta... Simon Vojna. Niko Vršič. Nikota Vršiča se najverjetne spomnite že like, od vseh posnetkov, ki smo jih kdajkoli naredili, ker Niko je letos na taboru že... Šestič. Niko vedno znova se prijavlja, kar pomeni, da nam vedno znova zaupa v teh poletnih dneh. Kaj ne, Niko? Da. Da. Povej, kaj predstavlja tabor v tvojem življenju? Vse. To se predvsem družim s prijatelji, poje. To. Tabor mu je torej vse v življenju. Vse. Simon, ti pa si letos na taboru prvič, ne? Ja. Ja. Kako to, da si se odločil, da priješ? Zato, ker rad pojem, pa ne bi Sošolci pa to so tudi tvoje tu? Ja. Niko Kostanjec. Super, in tako da se družite, pa videla sem, da ste si s dečki tam naredili kar svoj brlog, ker je bo povedal kaj več o tem. Ja, tam delamo različne premete, pa jemo sladkarije, pa malo duže od roka samenimo. Malo duže od napovedane vre, ne, zapovedane vre se menijo, drugače torej na svojih poselah imajo tudi poligon za premete, kot ste čili. Pa zelo radi vadijo mete puštrov v steno, pa tudi hitrostno jedenje. Je šport, ki se ga radi poslužuje v teh dneh. Niko, boš kaj več povedal o tem? O aktivnostih v dvorani, torej o vašem poligonu ali o sladkarijah ali o tem, kako dolgo se večer menite. Jaz se ne tako menim, kot se ove. Jaz sem prijedal. Jaz ne. No, pojemo dosti sladkari. Ja. Pa delajo pač to, kaj se pomenilo šport, ne. Se predvsem tučejo, mečejo, igrajo nogomet. Ješče en teč, nemate žoga. Pojšter.
sem rekla, poištri so za vse, ne. No, Simon omena se pogovora dolgo v noč, pove, o čem tečejo debate, kaj te fantje so večkrat na noč odperajo tudi debatni klub, ki je sicer časi zelo zanimive teme in povej Simon, o čem teče beseda predvsem. Ja, predvsem se pogovarjamo, kak je bilo v dneve, pa... Torej, pregled dneva delate, analizirate, polemizirate, mogoče kakšne odločitve, animatork in tega? Ja, včasih tudi. Včasih tudi. Povej, na kaj se boste osredotočili danes, predvsem mogoče hrana, vaje, mogoče kakšna posebna pesem, ki je nismo izdelali najbolje, pa mi menite, da bi mogoče bilo bolje. O čem bo danes tekla beseda? Kaj bo jutri za jesti? To je kar pogosto tema v vašem debatnem klubu, Niko? Kak pa? Očitno torej dečki zelo radi razglabljajo o hrani. Če ste toliko že torej povedali na to temo, nam zaupajte, kako se vam zdi kuha naše kuharice. Perfektno. Dobro. Kot v hotelu. Kot v hotelu, torej dečki so tudi na lastne stroške šli v hotele, sprobali njihovo hrano, samo zato, da bi lahko na našem taboru sedaj primerjali in analizirali hrano. No, to je zelo pohvalno, da ste vložili toliko truda. Simon, kaj bi še sporočil našim gledalcem, bi koga pozdravil, mogoče tudi ostale člane debatnega kluba, ki se niso prijavili na tabor? Ja, pozdrav be Atija pa mamico, pa če lahko prijete jutri na koncert. Torej, prosimo očeta in mati, da prideta na koncert, če še seveda tega nista imela v namenu, kar verjamem, da sta imela. Niko, bi še ti koga pozdravil? So družino, so rodnike, da naj pride jutri na prelepe koncerta. Torej, kanila mi bo solza, jutri bo koncert prelep in od vas se sedaj poslavljata Simon in Niko, ki se morata iti tuširati in mi pričakujemo še naslednje sogovornike. In gledalci, na moji levi in desni vidite del tehničnega osebja in lahko smo počaščeni, da so nas prišli pogledati, kaj ti naši tehniki delajo in delajo, kot vidite, tukaj že spijo Matic Šešerko in naslednji spi Mitja Kostanjevec in edina budna še je fotografinja in snemavka Bernarda Topolovec. Bernarda Topolovec, pridna učenka prvega letnika sedaj že, kaj ne? Ja. Bernarda, kam boš nadaljevala svojo pot? Ni še ziher, prijetno bo srednja šola za oblikovanje Maribor, smer medijski tehnik. Medijski tehnik, torej medijski tehnik, pa je tukaj tudi še gospod za spanje, prosim, dvignite glavo. Ja. Dečki so, kot vidite, zaspani, ker montirajo cele noči, da lahko potem zjutraj dobite vi sveže dostavljene posnetke. Pa prosim, Matic, povej še nekaj za naše gledalce. Kako se imaš tudi ti na taboru, sicer tukaj ne spiš, ampak vseeno? Ja, meni je fajn, najbolj fajn mi je na kozame, ker te lahko spin. Pa te je res fajn. Matica, drugače vsi slišimo, ker ima skuter, ki je tako zabrnika, kdo je ulša v prvenci, ob dve jutro vsi čujemo, pa se tu izvedimo gore. Tehnično osebje številka dve je tudi Mitja Kostanjevec. Ja, dober dan. Dober dan. Veliko krat ga vidimo za mešaljeno mizo, še večkrat pa preteti Marti v kuhji, ne? Povej, zakaj?
Ja, če kuham naše osnovno živelo, kafe. Ki je dali kafe? Kafe kuha, ne, zato da lahko tudi šešerko ostane auf. Pa topolovec, kaj še ti povedala, drugače kot tabore? Fajn. Fajn, fajn, vsi pravijo, kak je fajn, ne? Kak doživljaš skozi oči fotografinje? Ja, kot te grem za? Človek je kar šas kadra. No, topolovec, ja, kak doživljaš skozi oči kamere? Ja, zanimivo je, ker pač dosta se dogaja in to je tudi zanimivo posneti. Tako, torej, zanimivi posnetki, to so vse delo Bernarde, da boste vedeli. Mitja, poveš, kak ti vidiš tabor, zdaj si malo že tehnično v sebi, pol si pevec, pol si vse. Ja, vse se imaš prav. Skoro da me nastrgo. Ja, mi na tabori trgamo, drugače glede, to je to znano dejstvo, ne? Evo, vratijo se še šerko, mogo je iti med zmes malo nekaj porezati, nekaj posnetka, tako da vidite, tehnično osebje dela noč in dan. Tudi v toj spovednici je tako hudo vroče, ker nam žarometi se kurijo že celi cajt, gorijo. Bernarda, zaključne besede, tehnične, prosim, prosim, za mir in tišina. Bernarda, zaključne besede tehničnega osebja. Ja, mi se pač trudimo, da bi bilo vse pač breve, da bi vi lahko videli, kaj se pač dogaja, pa pride na koncert. No, torej tudi tehnično osebje vas vabi na današnji koncert ob 19. uri. Oni bodo vse lepo posneli, da bote lahko še drugič kdaj si pogledali posnetke, še lepše pa bo videti v živo, tako da lepo vabljeni. V spovednici se nam je danes pridružila tudi kuharica Marta. Dober dan! Dober dan! Kuharica Marta za taborniške otroke kuha že 6 let. Kuharica, povejte, kako se počutite? Vsako leto boljše. Zakaj? Ja, ker so vedno mlajši otroci, pa jaz kako leto zgubim. Kuharica, kaj se znajde na jedilniku tabora? Zelo različno. Po drugi strani pa mogoče kar ponavljamo stvari. Zajtrki so taki bolj bogati, čaj, mleko, kakao, pa vsi namazi, pa seveda polika ne sme manjkati. Pa tisto krasnoči nismo pojeli kaj sladkega, gre zraven. Za večerje pa razne juhe. Aha, moram povedati, da smo dvema novima, ne, našima članicama tabora čestitali, ker doma nikoli ne jete župe. Tu ste pa jele krampirovo žibo. Bravo, čestitke, bravo, kuharca očitno je tako dobro skuhala, da je bilo dobro za vse. Palačinke ne smejo manjkati, ne, letos so bile v dveh oblikah, kot prožene pogače, pa še palačinke same, pa knedli, pa kaj smo šeli, pa riš, mlečni riš imajo strašno radi. Mamice, kuhajte doma mlečni riš otrokom, ne samo na tabore, ne? Je kaj, kar otroci še posebej čakajo vsako leto? Se vam zdi, da je kakšna jed takšna, ki se je vtisnila v spomin našim tabornikom? Ja, brez palačink ne gre, ne? Ja, te palačinke so, bratale... Palačinke so za dobrodošlico, pa so za odhodnico, pa še vmes bi bile, pa bi vedno jeli palačinke, ne? Povejte, so otroci pridni jedci jejo ali so kaj izbirčni? Letos so me presenetli, v bistvu skuham premalo, tako da še vedno moram zraven skuhati. Riž sem šla še tretji pisker kuhati, tako so me jeli, da je bilo kar veselje. Krompirovo župo sem rekla, to bo preveč za ta male otroke. Še en pisker zraven in vse so pojeli, ne? Res zelo so pridni, pojejo vse, se ne zmrdujejo, pridni so, dobri jedci, res dobri jedci so. No, čestitke, starši, lepo ste navadili otroke, da jedo. Kuharica, kaj bi še radi sporočili za našo taborniško spovednico? Mogoče kaj povedali staršem ali gledalcem? Iz strani kuhinje, seveda. Iz strani kuhinje. Ja, mi kuhamo tukaj za otroke to, kar sem se jaz že od mladega naučila in bi priporočala vsem mamicam, da tudi one kuhajo kakaj take stare jedi. Ker je to za otroke nekaj novega. Ne samo poliko, pa ne samo hrenovke, ampak kakaj dobre stare jedi.
staro pa dobro, ne? Tisto, kar je preizkušeno, tisto vedno gre. Hvala lepa, kuharica Marta, upam, da se vidimo še naslednjih par let. Z veseljem, z veseljem. Z veseljem bomo tudi mi jedli in hvala lepa. Hvala.